Gaudeamus igitur, Juvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, Juvenes dum sumus. Post iucundam juventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus, nos habebit humus. Vivat academia, vivant professores, vivat academia, vivant professores, vivat membrum quolibet, vivat membrant quolibet, semper sint in flore, semper sint in flore. Spoštovani zbrani, prisrčno pozdravljeni na slovesnosti imenovani Rektorjev dan, ki je namenjena zahvali vsem tistim, ki so v minulem obdobju kakorkoli pripomogli k uspešnosti in večanju ugleda Univerze v Mariboru. Žal vas za voljo znanih razlogov ne moremo pozdraviti in nagovoriti v živo. Zato si želimo, da bi ta način sprejeli kot možnost, v kateri sta zahvala in priznanje iskrena prav tako, kot če bi se srečali v živo. Spoštovane in spoštovani, najprej nas bo nagovoril redni profesor dr. Zdravko Kačič, rektor Univerze v Mariboru. Spoštovane nagrajenke in nagrajenci, drage sodelavke in sodelavci, drage študentke in študenti Univerze v Mariboru. V zadnjih 2 letih nas je pandemija bolezni COVID-19, s katero se srečujemo globalno, skoraj povsem ohromila in praktično ni nikogar več, ki se ga ta posebna svetovna situacija ne bi na nek način dotaknila. Na Univerzi v Mariboru smo se odzvali hitro, premišljeno in odgovorno, za kar se vsem skupaj še enkrat iskreno zahvaljujem. Z doslednim upoštevanjem navodil smo dokazali, da se zavedamo resnosti razmer, v katerih smo se znašli. S skupnimi močmi in trudom vseh zaposlenih smo uspeli doseči, da smo lahko imeli univerzo odprto, da je vse očiščeno in razkuženo, da poteka tako pedagoški kot raziskovalni proces, da se vsi trudimo za nadomeščanje obolelih. Dokazali smo, da smo odgovorni. V tem času se je več kot v preteklosti govorilo, slišalo in bralo tudi o znanosti. Vendar žal ne največ o pravi, egzaktni znanosti, temveč je namesto tega, kot je kemičarka doktorica Saša Novak zapisala v članku Znanost naj se predstavi, MQ revija številka 62, novembra 2021, doma v Sloveniji in po svetu postalo bolj popularno tako imenovano ljubiteljsko ali domače raziskovanje, katerega dognanja in ugotovitve se skušajo postaviti ob bok znanstvenemu raziskovanju, čeprav ne vsebujejo pravega kritičnega razmisleka, so ne le brez prave vrednosti in so celo lahko tudi zelo škodljive. Znanost je s svojo egzaktnostjo težje razumljiva nasproti preprostim trditvam teorij zarot. Je večinoma tudi negotova in se ne pretvarja, da ji je vse jasno, se stalno popravlja in dopolnjuje svoje lastne izsledke in vedno dopušča, da ugotovitve niso dokončne. In vsak znanstvenik, ki je nekaj vreden, bo z lahkoto citiral Sokrata, da je modrost v tem, da veš, da ničesar ne veš. Ljudje, ki ne razumejo znanosti, takšno držo predstavljajo kot njeno napako in kot močan argument, zakaj znanosti ne gre zaupati. Dvom o dobronamernosti in verodostojnosti znanosti je posledica nerazumevanja, kako znanost deluje in kaj prinaša.
To se je še posebej pokazalo v času pandemije, ki je družbe po celem svetu pripeljala do razkola med pripadniki in nasprotniki znanstvenih dosežkov. Da bi bolje razumeli dano situacijo, bi se morali podučiti tudi o preteklih pandemijah, njihovih vzrokih in posledicah. Nerazumevanje znanja in znanosti se namreč ne dogaja prvič v zgodovini. Znani angleški etolog, evolucijski biolog in pisatelj znanstvene literature, univerzitetni profesor Richard Dawkins je ob koncu 20. stoletja v enem od svojih predavanj za BBC izbrana dela Znanost v duši 2018 med drugim dejal, da bi 20. stoletje lahko bilo zlato stoletje znanosti. Doba Einsteina, Hawkinga in relativnosti, Plancka, Heisenberga in kvantne teorije, Watsona, Cricka, Sagnerja in molekularne biologije, Fleminga, Florija in penicilina, pristankov na Luni in drugo. Pričakoval je, da bo znanost postala že povsem sprejet del naše družbe, vendar nerad ugotavlja, da se ti upi niso uresničili, da znanost celo sproža več sovraštva kot kdajkoli in da se proda več knjig o astrologiji kot o astronomiji. Izpostavil je, prevlada psevdoznanosti in slabe znanstvene fantastike je resnična grožnja naši legitimni želji po odkrivanju čudes sveta. Vendar glede pomena znanosti, kljub takšnim trditvam, ne želi biti pesimist za prihodnost. Trdi, da je znanost ena najmoralnejših in najbolj poštenih dejavnosti, kar jih je in pri tem pove. Ko ne bi bilo tako vestne predanosti poštenosti in podajanju dokazov, bi se znanost sesula. Opornike za optimizem išče v dejstvu, da je v znanosti bilo vedno prisotno sodelovanje in da je razen nekaterih izjem veliko več takšnih, ki poosebljajo kolegialnost, sodelovanje duha in vzajemno spoštovanje. Te vrednote niso le vrednote tistih znanstvenikov, ki se zavedajo, da se znanost ni začela z njimi in da stojijo na ramenih velikanov, temveč so to vrednote celotnega civiliziranega človeštva. Kljub težavnim razmeram in sedaj že 2-letnemu boju s širjenjem nalezljive bolezni je pomembno, da ostanemo pozitivni in zremo v prihodnost z optimizmom, ter trenutne razmere vidimo tudi kot razvojno priložnost. Odgovornost univerze je, da se svojo dejavnostjo in poslanstvom naslavlja paleto družbenih potreb sedanjosti in prihodnosti. Na Univerzi v Mariboru smo v preteklem letu izvedli obsežne postopke ponovne akreditacije, prav tako pa smo v letu 2020 sprejeli strategijo Univerze v Mariboru za obdobje 2021 do 2030. To je ključen dokument, v katerem smo definirali strateške cilje in začrtali poti razvoja univerze na naslednjih ključnih področjih. Organizacija in povezljivost univerze. Na tem področju izpostavljam predvsem razvoj novih znanstvenih in študijskih področij s potencialom za nadaljnji razvoj univerze ter prizadevanja za stabilno sistemsko financiranje univerze. Izobraževalne dejavnosti, kjer izpostavljam strateška cilja dolgoročen razvoj študijskih programov in družbeno odgovorno načrtovanje vpisa ter uveljavitev sistema vseživljenjskega učenja, ki bo odprt, fleksibilen, prilagojen individualnim učnim ciljem, posameznikovim potrebam in interesom. Znanstveni in umetniški dejavnosti. Tu želim izpostaviti cilja doseganje znanstvene in umetniške odličnosti na vseh področjih delovanja raziskovalnih in umetniških skupin Univerze v Mariboru, upoštevajoč načela Leidenskega manifesta ter vzpostavitev tehnološko-inovacijskega centra Univerze v Mariboru Innovum za učinkovito osrednjo infrastrukturno podporo znanstveno-raziskovalnim in inovacijskim procesom ter tehnološkemu prenosu znanja v okolje, ki bo zagotovil boljše pogoje za delo na Univerzi v Mariboru. Spodbudnega delovnega okolja, kjer izpostavljam spodbujanje interdisciplinarnega sodelovanja in povezovanja med pedagoškim, raziskovalnim in strokovnim osebjem ter okrepitev dobrih medsebojnih odnosov, kulture dialoga, spoštovanja osebnih okoliščin in medgeneracijske povezanosti ter zagotavljanjem primarnega
primernega ravnotežja med delom in osebnim življenjem, krepitev zdravja, socialne varnosti in stabilnosti zaposlovanja. Študenti. Kot pomembno izpostavljam cilj partnerskega sodelovanja študentov pri upravljanju in razvoju univerze ter aktivno vključevanje študentov v znanstveno-raziskovalno in umetniško dejavnost ter zagotavljanje praktičnega usposabljanja, ki temelji na sodelovanju z gospodarstvom. Internacionalizacija. Na tem področju izpostavljam strateška cilja aktivno sooblikovanje evropskega in svetovnega visokošolskega in raziskovalnega prostora ter spodbujanje mednarodne mobilnosti zaposlenih in študentov. Kakovost, kjer smo kot temelj določili izvajanje in nadgrajevanje sistema notranjega institucionalnega spremljanja in zagotavljanja kakovosti, ki bo podpiral doseganje strateških razvojnih prioritet ter zagotavljanje uspešnosti nacionalnih in programskih akreditacij in izvajanje mednarodnih evalvacij. Na področju vpetosti univerze v okolje izpostavljam strateška cilja tvorno sooblikovanje inovacijskega ekosistema kohezijske regije Vzhodna Slovenija, skladno s strategijo razvoja Slovenija 2030 in razvoj osrednjega regijskega digitalnega inovacijskega središča. Prostorski razvoj, ker imamo smele načrte na področju novogradnje in celostne prenove objektov Univerze v Mariboru ter prostorske integracije raziskovalno-razvojne infrastrukture Univerze v Mariboru v lokalna okolja za potrebe razvoja gospodarstva v okviru platforme Innovo. Na področju informacijske podporne dejavnosti univerze izpostavljam cilja kakovostna informacijska podpora procesom in dejavnosti Univerze v Mariboru ter digitalna optimizacija za celovito informacijsko podporo temeljnim, podpornim in vodstvenim procesom in dejavnostim univerze. Ob vse hitrejšem tehnološkem razvoju in izkazanem zaostajanju družbenega razvoja na področju družboslovja, humanistike in umetnosti je skladov z naslavljanjem potreb družbe 5.0 v prihodnjem obdobju nujno nameniti večji poudarek družboslovju, humanistiki in umetnosti, kar je skladno tudi z usmeritvami predloga resolucije o nacionalnem programu visokega šolstva za obdobje 2021 do 2030. Univerza v Mariboru bo v naslednjem desetletju delovala po principih usmeritve družba 5.0 ter s tem podpirala tehnološko-humanistični napredek. Pri tem bo pri doseganju strateških ciljev na področju izobraževanja spodbujala interdisciplinarno povezovanje in iz tega izhajajoče nove interdisciplinarne študijske programe. Prav tako je, predvsem zaradi vse hitrejšega tehnološkega razvoja družbe in z njim povezanega njenega hitrega spreminjanja, vse pomembnejši tudi vidik vseživljenjskega učenja. Z razvojem koncepta mikrodogasil in mikrokvalifikacij bomo lahko na univerzi v prihodnje v mnogo večji meri naslavljali potrebe gospodarstva in družbenega okolja, s čimer bomo uresničevali cilje strategije na področju izobraževanja in hkrati sledili tudi ključnemu strateškemu cilju na področju sodelovanja z okoljem ter tako prispevali k povečanju odzivnosti, prožnosti in privlačnosti visokošolskega sistema glede na potrebe gospodarstva. S tem bomo prav tako naslovili vse večje potrebe po novih kompetencah, digitalnih, zelenih, interdisciplinarnih na področju tehnike, STEAM, mehkih veščin in drugo. V okviru teh aktivnosti bomo nadalje razvijali tudi nove načine poučevanja, interaktivno na raziskovalnem delu temelječe in na študenta osredotočeno, individualne učne poti, sprotno preverjanje znanja in povratne informacije, učna analitika. Vse navedeno bo olajšalo izobraževanje tudi za nestandardne udeležence izobraževanj na univerzah. Prav tako bomo omogočili tudi digitalno certificiranje preko digitalnih potrdil, ki omogočajo lažje shranjevanje, prenašanje in priznavanje osvojenih znanj in kompetenc. S predsedovanjem Podonavski rektorski konferenci in sodelovanjem v iniciativi Evropskih univerzitetnih mrež v okviru projekta Athena sodelujemo na Univerzi v Mariboru pri aktivnem sooblikovanju skupnega evropskega visokošolskega prostora v okviru bolonjske reforme, ki bo v 3. desetletju usmerjena v institucionalizacijo skupnega evropskega visokošolskega prostora in nadaljnje poenotenje standardov delovanja evropskih univerz.
Pri tem želim izpostaviti nekatere pomembne cilje projekta Athena, kot so vzpostavitev federacije srednje velikih visokošolskih institucij, partneric projekta Athena, oblikovanje celostnega, vključujočega pogleda na skupno izobraževanje in raziskovanje, razvoj inovativnih spletnih in kombiniranih pristopov učenju, vzpostavitev brezpapirnega upravljanja, podprtega s tehnologijami verig podatkovnih blokov in ob upoštevanju trenutnih iniciativ Evropske unije, kot sta program Erasmus brez papirja in Evropska študentska izkaznica, povečanje medsebojne povezanosti v Evropi in tujini ter razvoj obsežnega sodelovanja z industrijo, vzpostavitev skupne infrastrukture. Univerzo v Mariboru opredeljujemo kot raziskovalno univerzo in v svoji viziji kot univerzo, ki bo globalno prepoznaven inovacijski ekosistem. Oba cilja na univerzi naslavljamo s pospešenim vlaganjem v zagotavljanje potrebne prostorske infrastrukture, v vrhunsko raziskovalno opremo velikih vrednosti, pridobivanjem najkakovostnejših evropskih raziskovalnih projektov in še uspešnejšim vključevanjem v skupni evropski raziskovalni prostor. S projektom RIOM, ki ga intenzivno izvajamo v zadnjih 2 letih, izvajamo na Univerzi v Mariboru vlaganja v vrhunsko raziskovalno opremo velikih vrednosti. Doslej je bil v okviru 29 javnih razpisov izveden nakup oziroma je bilo oddano javno naročilo za 51 sklopov raziskovalne opreme v skupni vrednosti 16,76 milijona evrov. Zaposlili smo 14 novih sodelavcev, od tega 9 raziskovalcev in 5 tehničnih in strokovnih sodelavcev. V letu 2022 bo izveden nakup še preostalih 64 sklopov raziskovalne opreme v skupni vrednosti 11,12 milijona evrov, načrtovane pa so tudi še 3 nove zaposlitve raziskovalcev in tehničnih sodelavcev. S projektom RIOM uvajamo na Univerzo v Mariboru tudi načela odprtega dostopa do javne raziskovalne infrastrukture, ki bodo bistveno prispevala k preoblikovanju načina sodelovanja tako med raziskovalci znotraj univerze, kot tudi zunanjimi partnerji. Na Univerzi v Mariboru načrtujemo v okviru strateškega cilja novogradnje in celostne prenove objektov Univerze v Mariboru investicije v obnovo objektov in novogradnje za skupaj 22 investicijskih projektov za naslednje članice in druge članice Univerze v Mariboru. Filozofsko fakulteto, fakulteto za naravoslovje in matematiko, pedagoško fakulteto, fakulteto za elektrotehniko, računalništvo in informatiko, fakulteto za gradbeništvo, prometno inženirstvo in arhitekturo, fakulteto za kemijo in kemijsko tehnologijo, fakulteto za energetiko, fakulteto za strojništvo, fakulteto za turizem, fakulteto za logistiko, fakulteto za kmetijstvo in biosistemske vede, medicinsko fakulteto, fakulteto za zdravstvene vede, fakulteto za varnostne vede, študentske domove in Univerzitetno knjižnico Maribor, veliko večino v okviru projekta Innovum. Pri tem so bile že izvedene investicije v energetsko obnovo fakultete za organizacijske vede, v zaključni fazi pa je izgradnja knjižnice fakultete za varnostne vede. S temi aktivnostmi naslavljamo strateške cilje univerze na področju prostorskega razvoja. V okviru projekta Innovum načrtujemo tudi izvedbo podpornega okolja, ki bo pomembno povečalo kakovost sodelovanja z okoljem in preko razvoja kolokacijskih centrov v različnih krajih kohezijske regije Vzhodna Slovenija omogočilo tudi učinkovit prenos znanja v celotni kohezijski regiji Vzhodna Slovenija. Z razvojem podpornega okolja v okviru projekta Innovum naslavljamo strateški cilj vpetosti okolja univerze v okolje, hkrati pa podajamo tudi rešitev sistema prenosa znanja za širši slovenski prostor. Z imenovanjem delovne skupine za zeleno prihodnost, ki bo v okviru svojega dela na področju trajnostnega razvoja naše univerze v prvem koraku izvedla vrednotenje ogljičnega odtisa Univerze v Mariboru, se na univerzi pridružujemo prizadevanjem za uresničitev zastavljenega cilja Evropske unije, da postane Evropa do leta 2050 prvi podnebno nevtralni kontinent. Pri teh prizadevanjih bomo na Univerzi v Mariboru sodelovali tudi s širšim okoljem. Za uspešen razvoj slovenskih univerz pa je nujno potrebno zagotoviti celovite zakonske rešitve,
ki bodo določile enovito financiranje javne službe na področju visokega šolstva. Prvi korak na tej poti predstavlja nov zakon o znanstveno-raziskovalni inovacijski dejavnosti, ki med drugim prinaša stabilno financiranje raziskovalne dejavnosti ter tudi za univerze določa ustanoviteljske obveznosti. Za ureditev enovitega financiranja javne službe na področju visokega šolstva pa bo nujno ustrezno spremeniti tudi določilo zakona o visokem šolstvu in tako univerzam v okviru pavšalnega, to je lump sum financiranja, zagotoviti pasovno financiranje izobraževalne in pasovno financiranje raziskovalne oziroma umetniške dejavnosti. Univerza v Mariboru je aktivno vključena v oblikovanje zakonskih rešitev in pripravo strategij na področju raziskovanja in visokošolskega izobraževanja, ter s tem izpolnjuje cilje svoje strategije na področju organizacije in povezljivosti univerze. Potencial znanosti in visokega šolstva kot pozitivnega dejavnika sprememb in družbene preobrazbe bo v prihodnje zmeraj pomembnejši. Dogajanja v zadnjih 2 letih pa so pokazala, da ni vedno prepoznaven in samoumeven. Želimo si in trudimo se za oživitev družbenega zaupanja v znanje in znanost. Znanje ima namreč veliko moč, razširi dojemanje sveta in poglobi razumevanje vzrokov. Vsaka družba pa od znanstvenikov upravičeno pričakuje upoštevanje dejstev ali resnice, osebno integriteto, ki pomeni verodostojnost, med drugim verodostojnost do postavk stroke. Odločilna etična motivacija je zaupanje v danosti ali resnico. Zato je samo delo tudi edina prava nagrada za vložene napore. Gre za notranjo, skrivnostno motivacijo. Preizkusni kamen znanstvenikove etike je že zavest o nujnosti nenehnega usposabljanja in prizadevanja, da si pridobi verodostojnost v znanstvenih krogih in pri učencih. Danes želim posebej izpostaviti nagrajenke in nagrajence ter se vam zahvaliti za ves vložen trud in delo, s katerim razvijate svojo osebnost in hkrati doprinašate k boljši družbi kot celoti. Vsi zgoraj zapisani cilji in uspehi Univerze v Mariboru so rezultat našega skupnega dela in prizadevanj. Ob prijetih nagradah in priznanjih vam iskreno čestitam. Podeljena nagrada naj bo spodbuda v zavedanju, da se je za znanje potrebno potruditi. Zaslužena priznanja za vaš dragocen prispevek naj vas navdihujejo na nadaljnji poti, vse nas pa spodbujajo k temu, da še naprej krepimo zavezanost humanizmu, svobodi, solidarnosti in enakosti kot osnovnim vrednotam, ki jo ukvirjajo in pogojujejo naše delo. Predvsem pa naj nikoli ne usahne naš notranji zagon za iskanje resnice, odgovorov in znanja, kar pomembno doprinaša k samouresničevanju človeka posameznika, njegovi etični drži in s tem boljši družbi kot celoti. Hvala. Hvala gospodu rektorju. Z nami je zasedba Deliri, ki je v zadnjem obdobju zablestela na slovenskem pa tudi tujem glasbenem nebu. Zdi se tak kot nekdo, ki pomoj brez besed pove, nesrečen z menoj, meni strast prebudi, ko pogleda me v oči, kot nekdo, ki imel me bo rad. Ko sem z njim se
prišel bom doma, tam na mizi bo večerja za dva in odšel več ne bo, nežno vzel me bo tako, kot nekdo, ki imel me bo rad. V teh očeh je resnica in v srcu zaupanje, naenkrat se življenju predam. Za menoj so nevihte, pred menoj sončen dan, tega jutra nikomur ne dam. Ko nocoj bo prišel bom doma, tam na mizi bo večerja za dva in odšel več ne bo, nežno vzel me bo tako, kot nekdo, ki imel me bo rad, kot nekdo, ki imel me bo rad. Hvala zasedbi Deliri. Univerza v Mariboru podeljuje svojim študentom nagrade, katerih namen je spodbujanje čim višje kakovosti študija, ustvarjalnega vključevanja v raziskovalno in umetniško delo ter udejstvovanja na področjih, s katerimi se promovira Univerza v Mariboru. Najprej bomo podelili Perlahovo priznanje za študijsko leto 2020-2021. Priznanje je poimenovano po astronomu, astrologu in zdravniku Andreju Perlahu, ki se je rodil leta 1490 v Svečini in je veljal za enega največjih evropskih učenjakov svoje dobe. Med drugim je bil tudi rektor Dunajske univerze. Priznanje se torej podeljuje za raziskovalno, umetniško, strokovno in razvojno dejavnost skupin študentov. Za znanstveno-raziskovalne dosežke prejmeta Perlahovo priznanje Melanie Potrč in Maša Repič s Filozofske fakultete. Priznanje prejmeta za nadpovprečno zavzetost in angažiranost v okviru študentske raziskave na temo izvedbe šolskih procesov na daljavo in predstavitev članka na mednarodni konferenci. Prav tako prejmeta priznanje Erika Jerele in Maša Cugmas z Medicinske fakultete. Priznanje prejmeta za raziskovalno delo na temo primerjav učinkovitosti zdravljenja doma pridobljene pljučnice pri otrocih s širokospektralnimi in ozkospektralnimi penicilini. Študija je bila objavljena v obliki izvirnega in recenziranega znanstvenega članka ter predstavljena na mednarodni konferenci. Za dosežke na tekmovanjih, natečajih in druge dosežke prejmejo priznanje Živa Šuta, Nina Brglez, Ilona Osrajnik in Eva Žagar s Pravne fakultete. Priznanje prejmejo za udeležbo in prejeto nagrado za najboljši pisni izdelek za tožnika in toženca na mednarodnem tekmovanju, ki velja za največje tekmovanje iz simulacije postopka pred meddržavnim sodiščem v Hagu. Perlahovo nagrado za študijsko leto 2020-2021 za raziskovalno in umetniško delo študentov posameznikov na področju naravoslovnih in matematičnih ved prejme Timon Grabovac z Fakultete za naravoslovje in matematiko. Nagrada se podeljuje za objavljen članek, ki je prvi na področju teoretične obravnave resonančnega odziva kiralne kubične faze, kar mu daje veliko vrednost. Kot prvi avtor članka je pri sestavi modela izkazal globoko poznavanje teme programskega okolja in potrebnih naprednih matematičnih orodij.
Prejemnik je tudi Peter Goričan, prav tako z Fakultete za naravoslovje in matematiko. Ta nagrada se podeljuje za izvirno raziskovalno delo, objavljeno v znanstvenem članku in magistrskem delu. Avtor je snov obdelal strokovno korektno, pri delu je bil samostojen in kreativen. Njegova znanstvena ustvarjalnost se ocenjuje kot zelo uspešna. Gremo na področje tehniških ved. Tukaj prejme priznanje David Majer z Fakultete za kemijo in kemijsko tehnologijo. V znanstveno-raziskovalnem delu je izkazal samostojnost, kreativnost, odlično poznavanje raziskovalnega področja. Samostojno je objavil izvirni znanstveni članek ali v soavtorstvu izvedel raziskave, podal idejne zasnove in snoval rešitve. Na področju biotehniških, zdravstvenih in medicinskih ved prejme priznanje Luka Varda z Medicinske fakultete. Pri ustvarjanju članka, sprejetega v objavo, se je z izredno natančnostjo in izvirnostjo lotil zahtevne raziskovalne naloge ter tako dokazal odlično poznavanje obravnavanega strokovnega področja. Na področju družboslovnih ved prejme priznanje Živa Krajnc z Filozofske fakultete. Njeno delo je bilo v procesu celotnega raziskovalnega procesa izjemno predano, strokovno in usmerjeno v aktivno pridobivanje izkušenj na področju raziskovanja in znanstvenega publiciranja z veliko mero samoiniciativnosti. Sledijo rektorjeve nagrade za najboljše študijske uspehe študentov Univerze v Mariboru v svoji vpisni generaciji. Po predlogu matičnih fakultet te nagrade prejmejo Samuel Plečko z Ekonomsko-poslovne fakultete, Anja Majerič z Fakultete za energetiko, Gal Meznarič z Fakultete za elektrotehniko, računalništvo in informatiko, Sabina Ograjšek z Filozofske fakultete, Sanja Špindler z Fakultete za gradbeništvo, prometno inženirstvo in arhitekturo, Martin Kozmus z Fakultete za kmetijstvo in biosistemske vede, David Majer z Fakultete za kemijo in kemijsko tehnologijo, Milena Kajba z Fakultete za logistiko, Daša Donša z Fakultete za naravoslovje in matematiko, Anja Vidmar z Fakultete za organizacijske vede, Marko Weber z Fakultete za strojništvo, Katja Kokot z Fakultete za turizem, Petra Divjak z Fakultete za varnostne vede, Katrin Nedeljko z Fakultete za zdravstvene vede, Teodor Trojner z Medicinske fakultete, Sara Mirnik z Pedagoške fakultete in Petra Zupančič z Pravne fakultete. Iskrene čestitke. Z nami pa je spet zasedba Deliri, ki jo sestavljata Zala Kores na vokalu in Julija Bratec-Veljeski na harfi in spremljevalnim vokalom. Igrata svoje priredbe pesmi iz najrazličnejših glasbenih žanrov, od popa, rocka, vse do countryja, ter si prizadevata, da predstavita harfo, sicer klasičen instrument, tudi v bolj zabavni luči. Ustvarjata prav tako tudi avtorsko glasbo, ki je mešanica popa in alter glasbe. Njuna glasba lahko tako popestri že tako čudovite dogodke in nas popelje v svet klasike, mešane s sodobno glasbo. Uživajmo. Na severu te male domovine je mesto, kjer sem bil nekoč doma. Nad njim so nizke gozdnate planine in dobra volja vedrega neba. Tam so vse hiše starega spomina in koderovske ulice gredo. Ne zmanjka
zmanjka krčem in ne zmanjka vina in ne ljudi, ki ga pijo. Moje mesto, moje mesto, tam je še reka s trdnimi mostovi in skritimi zelenimi potmi, za pol razprtimi zidovi in toliko zaljubljenih oči, ker tam je park in v ribniku labodi in do kostanja drevored, ki nekam tja v predmestje vodi, kjer se prične in neha drugi svet. Moje mesto, vedno del bo mojega sveta. Moje mesto, moje mesto, vedno del bo mojega sveta. Moje mesto, na tujem, kjer se ljubšimi večeri od utrudljivih jutranjih skrbi, ker tukaj dan z enako mero merim kot hitri beg ljubezenskih noči, ker ko prebiram blažene spomine dekliških sanj in deškega srca, vem, da sem bil, da sem, da bom doma na severu te male domovine. Moje mesto, vedno del bo mojega sveta. Moje mesto, moje mesto, vedno v srcu tukaj sem doma. Moje mesto, moje mesto, vedno del bo mojega sveta. To je moje mesto, moje mesto. Hvala Deliri. Univerza v Mariboru pa bo v nadaljevanju podelila tudi svečane listine, in sicer v znak zahvale za sodelovanje organizacijam, skupnostim, podjetjem in društvom. Svečano listino Univerze v Mariboru na predlog Pravne fakultete prejme gostujoča profesorica dr. Klaudija Rudolf z Inštituta za evropsko, mednarodno in primerjalno pravo Univerze na Dunaju. Profesorica dr. Klaudija Rudolf ves čas ohranja stik s Pravno fakulteto Univerze v Mariboru. Kot gostujoča profesorica deli svoje znanje in izkušnje, posebno noto pa da poznavanje mednarodnega zasebnega prava in njenega predhodnega proučevanja primerjalne pravne ureditve z Republiko Slovenijo. Na predlog Fakultete za organizacijske vede prejme priznanje Urad Republike Slovenije za miroslovje, Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo. Podeljena svečana listina izhaja iz večletnega sodelovanja, katerega začetki segajo v leto 2016, ko sta omenjeni ustanovi pričeli s skupnim organiziranjem dogodkov, ki so se sprva dotikali tem poslovne odličnosti, kasneje pa meritev kot ene od ključnih dejavnosti gospodarstva. Na ta način na uradu gradijo trden most med akademskim in poslovnim okoljem. Na predlog Fakultete za zdravstvene vede prejme listino Senekura, Dom starejših občanov Maribor.
Skoraj 20 let že intenzivno sodelujejo z zaposlenimi na fakulteti na področju pedagoškega in strokovnega dela in pomembno prispevajo k razvoju in napredku fakultete. Študenti v domu upravljajo klinično prakso. Strokovno sodelovanje je aktivno tudi pri snovanju in posodabljanju študijskih programov. Za izjemne uspehe, dosežke in zasluge prejme priznanje Nina Pfeiffer Pušnik s Fakultete za organizacijske vede. Opravlja delo samostojne strokovne sodelavke Kariernega centra in Centra za izobraževanje in svetovanje. Njeno področje dela je zelo raznoliko, saj usmerja študente pri procesu opravljanja strokovnih praks in nudi pomoč pri organizaciji dogodkov Kariernega centra. Naslednja prejemnica je Romana Zimšek s Fakultete za logistiko. Zaposlena je v službi za računovodske zadeve na delovnem mestu računovodja. Kot prva zaposlena na tem delovnem mestu v času ustanovitve fakultete je odločilno oblikovala ter pripomogla k uspešnemu razvoju in delovanju omenjene službe. Magistrica Andreja Žižko s Pedagoške fakultete. V Centru za pedagoško izobraževanje in strokovno izpopolnjevanje opravlja dela in naloge s področja strokovnega izpopolnjevanja in izobraževanja strokovnih delavcev na področju vzgoje in izobraževanja. Vso njeno delo in podpora učečim je namenjeno zagotavljanju kakovostne izvedbe izobraževalnih programov. Metka Kramberger s Fakultete za kemijo in kemijsko tehnologijo. Na delovnem mestu strokovna sodelavka 6 opravlja vrsto računovodskih in finančnih zadev. Ob strokovnem znanju jo odlikujejo tudi izjemna vestnost in natančnost, kar je nepogrešljivo pri njenem delu. Marjanca Sunjok iz študentskih domov. Svoje delo gospodinje opravlja izjemno vestno, odgovorno in uspešno. Ima izjemen občutek za delo s študenti, še zlasti v času vsakoletnih množičnih vselitev študentov, saj svojim materinskim nastopom stanovalcem pomaga pri navajanju na novo bivalno okolje. Darko Dolenc iz Univerzitetne knjižnice Maribor. Izkazal se je z izjemnimi uspehi v svojem večletnem delu v knjigoveznici. Svojim znanjem in delovnimi izkušnjami je prispeval k izboljšanju delovnih postopkov in metod dela na področju knjigovezništva, s čimer je pozitivno vplival na razvoj stroke in ugled knjižnice. Ines Mlakar s Fakultete za zdravstvene vede. Opravlja dela v tajništvu fakultete, kjer svojim delom skrbi za celovit in učinkovit krogotok dokumentov na fakulteti, ki obsega podporo vitalnih aktivnosti fakultete in zaposlenih. Njeno delo je pomemben prispevek k uspešnemu delovanju vodstva fakultete, strokovnih služb in fakultete kot celote. Aleksander Podlogar s Fakultete za varnostne vede. Zaposlen je na delovnem mestu samostojni svetovalec, sistemski programer, ki zahteva specialna strokovna znanja informatike, zaradi hitrega razvoja stroke in storitev pa tudi stalno spremljavo širokega spektra tehničnih in programskih novosti, obenem pa natančnost, ažurnost ter komuniciranje z zaposlenimi in študenti. Anita Brecelnik s Fakultete za organizacijske vede. Zaposlena je kot vodja fakultetne knjižnice. Svojemu delu je zelo predana, je vzorna delavka v vseh pogledih, izvrstna poznavalka vseh strokovnih področij in zato kompetentna svetovalka pri izbiri literature za študij za izpite,
seminarske in diplomske naloge, pa tudi za magisterije in doktorate. Pija Prebevšek z Fakultete za elektrotehniko, računalništvo in informatiko. Opravlja dela strokovne sodelavke na področju promocije fakultete in organizacije različnih dogodkov. Zaveda se nujnosti nenehnega izobraževanja in prilagajanja, sploh v trenutnih razmerah, tudi ambicioznost in pripravljenost, da je za dosežen rezultat potrebno veliko več časa in novega znanja. Vesna Lahovnik z Fakultete za kemijo in kemijsko tehnologijo. Kot dolgoletna članica laboratorija za organsko ter polimerno kemijo je svojim vestnim delom, tako pri izvedbi laboratorijskih vaj številnih generacij študentov, kot sodelavka pri raziskovalnem delu pripomogla k uspešnemu delovanju laboratorija. Pri svojem delu je pokazala izjemne organizacijske sposobnosti, inovativnost, samostojnost, zanesljivost, potrpežljivost in dobro voljo ter sočutje pri reševanju povsem človeških problemov. Višji predavatelj, magister Borut Golob z Fakultete za strojništvo. Že med študijem, pri diplomski nalogi in kasneje med delom je bilo težišče njegovega dela uporaba računalnikov in informacijskih tehnologij v strojništvu in tudi širše. S svojim strokovnim znanjem je vselej na voljo za pomoč kolegom pri reševanju težav z tega področja, še posebej v zadnjem letu, ki ga je zaznamovala epidemija in z njo povezani ukrepi. Cecilija Loparič-Hercog z Fakultete za naravoslovje in matematiko je nepogrešljiv člen referata za študentske zadeve. Na svoji strokovni in razvojni poti se nenehno izkazuje sposobnostjo in iznajdljivostjo v različnih delovnih zadolžitvah. Vseskozi se dodatno izobražuje, vse s ciljem, da se čim bolj usposobi na različnih delovnih področjih. Pri svojem delu je strokovna, vedno pripravljena delovne zadolžitve referata tudi izboljšati in nadgraditi. Doktorica Karmen Salnič Kovačič iz Univerzitetne knjižnice Maribor je svojim dolgoletnim delom v Univerzitetni knjižnici Maribor izkazala vrhunske prispevke, ki so izjemno pozitivno vplivali na strokovni razvoj glasbene in filmske zbirke knjižnice. S svojimi številnimi znanstvenimi in strokovnimi razpravami, skrbjo za glasbeno-kulturno dediščino ter storitvami in gradivom glasbene in filmske zbirke zagotavlja pomembno podstat za študij in raziskovanje študentom, profesorjem in raziskovalcem. Iskrene čestitke in spet nazaj k Deliri.
Zasedba Deliri nas je spomnila, da smo se na Univerzi v Mariboru v zadnjem obdobju približali tudi Luni. Saj veste, kako. No, nadaljujemo s priznanji Univerze v Mariboru za znanstveno-raziskovalno, umetniško in izobraževalno delo. Za izjemne uspehe, dosežke in zasluge prejme priznanje docentka doktorica Mojca Bernik s Fakultete za organizacijske vede. Njeno raziskovalno področje je osredotočeno predvsem na razvoj kadrovskega menedžmenta v organizacijah in izzivi na področju planiranja kadrov znotraj organizacij. V svoji karieri je sodelovala v številnih projektih na področju gospodarstva in razvoja v Sloveniji. V zadnjih letih je v soavtorstvu razvila tudi 2 modela z mednarodno odmevnostjo. Docent dr. Štefan Kohek z Fakultete za elektrotehniko, računalništvo in informatiko. Njegovo znanstveno-raziskovalno delo se je pričelo s postopki modeliranja in upodabljanja ekosistemov, predvsem dreves. Kasneje je v sodelovanju razvil nove metode za samodejno obrezovanje virtualnega sadnega drevja in nadaljeval z metodami upodabljanja 3D dreves. Povezal se je z raziskovalci iz Univerzitetnega kliničnega centra Maribor in tako raziskovanje preselil tudi na področje medicine. Redni profesor dr. Tone Lercher z Fakultete za strojništvo Univerze v Mariboru in Fakultete za logistiko. Znanstveno-raziskovalno je vpet v 2 fakulteti. Na Fakulteti za strojništvo je njegovo raziskovalno delo usmerjeno na področje razvoja in konstruiranja transportnih, skladiščnih in komisionirnih sistemov. Težišče temeljnega raziskovalnega dela na Fakulteti za logistiko pa predstavlja razvoj sodobnih analitičnih in numeričnih modelov za analize in optimiranje mehatronskih, robotskih in skladiščnih sistemov v logistiki ter embalaže in razbremenilne logistike. Izredna profesorica doktorica Maša Knez Marevci z Fakultete za kemijo in kemijsko tehnologijo. Izkazuje obsežen opus znanstvenih del, uspešno pedagoško in raziskovalno delo doma in v tujini, vpetost v mednarodni raziskovalni prostor ter pozitivni odziv na raziskovalno delovanje v obliki številnih citatov in H-indeksa. Slednje dokazuje, da s svojimi dosežki trajno prispeva k razvoju znanstveno-raziskovalne in razvojne dejavnosti na Univerzi v Mariboru ter na področju nadkritičnih tekočin in prenosu znanja v industrijsko prakso. Izredna profesorica doktorica Sabina Fijan z Fakultete za zdravstvene vede. Pri delu jo odlikuje natančnost, zanesljivost, ustvarjalnost, strokovnost, izjemna predanost raziskovanju in pedagoškemu delu. Uspešno povezuje znanstveno-raziskovalno delo s projektnim delom in išče vedno nove možnosti sodelovanja s tujimi znanstveniki, kar ji omogoča, da se uveljavi kot uspešna raziskovalka. Znanstveno-raziskovalno delo uspešno vključuje v pedagoško delo in s tem povečuje delež aktualnih vsebin in najnovejših spoznanj v znanosti. Nagrado Univerze v Mariboru za znanstveno-raziskovalno, umetniško in izobraževalno delo, za vrhunske uspehe, dosežke in zasluge prejme docent dr. Matjaž Roblek z Fakultete za organizacijske vede. Skozi celotno dosedanjo kariero skrbi za povezanost univerze in gospodarstva na področju planiranja dobavnih verig. Kot specialist za operativno planiranje proizvodnje je zaključil več kot 70 projektov z gospodarstvom, kjer je sodeloval pri razvoju planskih sistemov in organizaciji procesov.
Redna profesorica, doktorica Tatjana Velcer-Družovec z Fakultete za elektrotehniko, računalništvo in informatiko. S svojim delom in izjemnimi rezultati na področju informacijske varnosti in podatkovnih tehnologij, kot tudi meduniverzitetnega povezovanja pomembno prispeva k razvoju in ugledu Univerze v Mariboru, ki se je tako v mednarodnem prostoru uveljavila kot nosilka vrhunskih znanj ter raziskovalnega potenciala in dosežkov, povezanih s podatkovnimi tehnologijami in kibernetsko varnostjo, ter se uspešno vključila v pilotni projekt vzpostavitve Evropske univerze Atena. Hkrati velja izpostaviti tudi njen prispevek k razvoju informatike v širšem slovenskem prostoru ter uspešen prenos znanja na mlade. Izredni profesor dr. Andraž Stožer, doktor medicine z Medicinske fakultete. Že v času študija je briljiral, saj je na ljubljanski medicinski fakulteti leta 2008 diplomiral z najvišjo povprečno oceno v zgodovini fakultete dotlej. Po opravljenem doktoratu na Univerzi v Mariboru je od leta 2014 predstojnik Inštituta za fiziologijo in katedre za fiziologijo. V času njegovega predstojništva inštitutu se je povečalo število zaposlenih, kar dokazuje njegovo sposobnost uspešnega vodenja in pridobivanja projektov, tako domačih kot tujih. Je visoko citiran avtor. Njegov pregledni članek v reviji Islec je najbolj bran in drugi najbolj citiran članek v tej reviji v vsej zgodovini revije in je ključno pripomogel k vzponu revije za 1/4 v klasifikaciji revij. Redna profesorica, specialistka Anica Krašna Kocjan z Pedagoške fakultete. Je vrhunska slikarka, a tudi izjemna pedagoginja, ki med študenti uživa velik ugled. V svojem umetniško bogatem udejstvovanju je ustvarila pomemben in izpovedno močan opus, ki prehaja iz abstraktnega v figuralno slikarstvo, ki prisega na moč barve in se gledalca zmore dotakniti z najintimnejšim nagovorom, kakor tudi z družbeno kritiko. Njeno poslanstvo je tudi mentorska podpora likovno talentiranim mladim, ki jim na široko odpira vrata v svet umetnosti. Številni študentje oddelka za likovno umetnost na Pedagoški fakulteti so se uveljavili kot cenjeni ustvarjalci in prenekateri trdijo, da so jih pri zasledovanju lastne ustvarjalnosti bili pomembni prav zgledi Anke Krašna Kocjan. Redni profesor dr. Gorazd Meško z Fakultete za varnostne vede. Je redni profesor za kriminologijo in vrhunski kriminolog v svetovnem merilu. Z neumornim delom, veliko zagnanostjo in vztrajnostjo je uspel postaviti slovensko kriminologijo in varstoslovje na svetovni zemljevid. Njegove vodstvene sposobnosti so prišle do izraza tako v slovenskem prostoru kot v mednarodnem. V slabih 3 desetletjih dela na fakulteti je ustvaril neizmerno bogat in obsežen opus raziskav, znanstvenih objav, mentorskega in strokovnega dela ter nagrad. Njegova raziskovalna dejavnost na področju kriminologije in varnostnih ved je brez primere v slovenskem raziskovalnem prostoru. V svoji karieri je več 10 nacionalnih in mednarodnih projektov z področja kriminologije uspešno vodil ter sodeloval kot raziskovalec v številnih drugih kriminoloških, viktimoloških in penoloških projektih v Sloveniji, kot tudi na tujem.
Docent dr. Matej Borovinšek z Fakultete za strojništvo. Vse od začetka zaposlitve na fakulteti je nepogrešljivi član raziskovalne skupine in raziskovalnega programa, konstruiranje celičnih struktur, v okviru katerih izjemno uspešno znanstveno-raziskovalno deluje na področju zahtevnega matematičnega modeliranja in računalniških simulacij ter napredne geometrijske karakterizacije celičnih struktur. Prepoznan je kot izjemno uporaben vmesnik inženirske analize. Sistem Promax se je izkazal tudi kot zelo učinkovit v času študija na daljavo, saj je omogočil izvedbo vaj in seminarjev, kar sicer ne bi bilo mogoče. Redni profesor, dvojni doktor Miljenko Križmarič z Fakultete za zdravstvene vede. Doktorski študij je končal na Fakulteti za elektrotehniko, računalništvo in informatiko Univerze v Mariboru s prvim doktoratom v Sloveniji na področju simulacij v medicini. Na Medicinski fakulteti Univerze v Mariboru pa je doktoriral na področju anesteziologije. Nadzor nad integriteto in funkcijo koaksialnih krožnih anestezijskih dihalnih sistemov. Znanstveno-raziskovalno je aktiven predvsem na področju anesteziologije in urgentne medicine. Profesor, dvojni doktor Miljenko Križmarič, odlikuje ga predanost in pripadnost svojemu delu, pošten odnos do študentov in vseh sodelavcev, prav tako tudi human odnos do soljudi, odlična komunikacija in ustvarjanje pozitivnega delovnega okolja in motivacija tako študentov kot sodelavcev za pridobivanje novih znanj. Redni profesor dr. Stojan Kravanja z Fakultete za gradbeništvo, prometno inženirstvo in arhitekturo. Velja za izjemnega pedagoga, ki rezultate svojega raziskovalnega dela zelo uspešno implementira v študijski proces. Predava predmete iz področja jeklenih konstrukcij in optimizacije konstrukcij. Njegov znanstveni prispevek je tako k slovenski kot mednarodni znanstveni stroki z področja gradbeništva, zlasti s podpodročja optimiranja gradbenih konstrukcij in procesov zelo pomemben in odmeven. Po SICRIS klasifikaciji glede števila točk je trenutno 6. najuspešnejši raziskovalec z področja gradbeništva v Sloveniji. Nagrado Univerze v Mariboru za sodelovanje z gospodarstvom in prenos znanja, ki se podeljuje za vrhunske uspehe, dosežke in zasluge na področju sodelovanja z gospodarstvom ter izjemne rezultate pri prenosu znanja, prejme redni profesor dr. Darko Goričanec z Fakultete za kemijo in kemijsko tehnologijo. Je redni profesor na področju kemijskega inženirstva. Izjemno uspešno poteka njegovo sodelovanje z gospodarstvom in prenos znanja teoretičnih raziskav v prakso. Izvedel je demonstracijske projekte v realnem okolju, od katerih izstopa izvedba prve 500-kilovoltne enostopenjske visokotemperaturne toplotne črpalke na svetu, ki je dobila priznanje kot eden najboljših evropskih dosežkov na področju učinkovite rabe energije v zadnjih 10 letih. S svojimi dosežki profesor dr. Darko Goričanec tako izkazuje odlično sodelovanje z industrijo in prenos vrhunskega znanja v gospodarstvo. Priznanje prejme tudi redni profesor dr. Nenad Gubeljak z Fakultete za strojništvo.
Je uspešen raziskovalec, ki se s svojim strokovnim znanjem vključuje v reševanje perečih problemov v gospodarstvu ter bistveno prispeva k učinkovitosti in višji tehnološki ravni gospodarstva. Ob tem v svoje strokovno delo na Fakulteti za strojništvo vključuje tudi druge sodelavce in laboratorije ter tako prispeva k prenosu znanja in k nenehnemu strokovnemu razvoju. Za svoje strokovno delo je dobil tudi priznanje podjetja Talum za inovacijo pri izdelavi hidravličnega preizkuševalnega stroja. Če si dovolimo omeniti le eno od neštetih priznanj. Iskrene čestitke. Spoštovane in spoštovani, še enkrat torej čestitke vsem prejemnicam in prejemnikom priznanj. Dodajmo pa še nekaj. Gotovo pa vam ni ušlo, da ste povezavo za spremljanje današnje slovesnosti ob rektorjevem dnevu vzpostavili preko prenovljene spletne strani Univerze v Mariboru. Predvidevamo, da vam je bila všeč in da si boste vzeli čas ter se seznanili s prenovljeno podobo in vsebinami. To je bilo vse za danes. Iskreno si želimo, da bi v prihodnje takšne in podobne prireditve potekale znotraj ustaljenih okvirov, v znanem okolju in v živo. Hvala torej za vašo potrpežljivost, pozornost in vse dobro, predvsem pa ostanite zdravi.